tukaj je intervju z Benjaminom Pidopeditom. In imamo eno gospo in enega gospoda, lahko še vtika. Mirno in Smiljana, povejte, kako vam ima ime? Jaz sem Smiljana. Kaj pa ti? Mogoče. Pa pa vidim pa Mirna. Verjetan. Ok. Kdaj imata šolo? Šolo? Je tako kot ona. Daj, pa imate vi? Tako kot on. Dobro, to... Dobro, in vse vi. Katero šolo obiskujete? Prešeren, France. Ja. A pa vi? Tako kot on. Vse. Oba isto. Uspeh, kaj še imate uspeh v šoli? Jaz imam prvič slabšega kona, drugič sem talent najboljši v šoli, v razredu, ker imam najslabšo, pač tako. In je res zelo slabo, ampak napredujem, ker imam zdaj že skoraj vse so cveki. Žal sem pri slovenščini dobil eno dvojko, tako da... Ja. In dvi? Isto kot on, ne? No, to kot on. Jaz pa imam glih obraten konc. Sam da imam jaz same petke. Sem pa dobila, kje že, ne vem, kje že sem dobila štirko tog dat. Ok, v kateri razred hodita? Sedem. In vi? Šest. Kaj bi v šoli spremenili? Jaz bi spremenil, ja. Če jo ne brstrilo, recimo, če bi mogel imeti šolo, recimo, da bi dol take, tako, a veš, da bi jo sladoled kar tako, kjer ga hotel. Pol, recimo, puh bi bil manj. Pol, recimo, kva bi še imel. Ja, cel taj imel kakšno dobro malco, v bistvu bi si vsak lahko svojo malco naročil. Pol, lahko bi delal, kar bi hotel. Pol, vsej veš. Pa lahko bi šli na kjerkoli puh. Recimo, če bi imel matematiko, bi šli lahko zdaj, recimo, tihem kone. Tako je to. Dobar, in vi? Je večinoma že on povedal to, da. Katera je vaša najljubša učiteljica ali učitelj? Mislim, pač, ko? Mislim, vsi so zelo prijazni, vsi res, res, roko na srce, v bistvu dol s klobukom, ne, klobuk z glave se vsem. Res so se zelo potrudili za naše znanje in jaz mislim, da bom zdaj le postavil rekord, da bom imel same cveke. Res, hvala. Kako lepo. In vi? Čakaj, on še ni povedal, ker učitelj moj najljubši. A ja, to, drugač pa... Zdaj so vsi zelo prijazni. Ok, zdaj ponavljam vse. In vi? Vse moj so vsi. Ja, najljubša mi je učiteljica za matematiko. Aha, super. Sem slišal po e-mailu, da imate nek semafor v kuhinji. Zakaj se pa uporablja? To je v bistvu, če imaš recimo zeleno, greš recimo s pladnji naprej. Če imaš rdeča, da ni gužve recimo. Kaj pol, bo je da enkrat, mislim tako, no, kaj pol, če bi vsi naprej, pa kaj še mi odpada? Ne, narobe, čist narobe, nimaš pojma. Je to... Zakaj se pa semafor pol imenuje? No, naj ona pobi, koliko je pametno. Ti oči, ne hodeš na kosil, zato nimaš pojma, zakaj se še... Saš, vekrat vem, sem videl, so eni noter drl, rdič tam je kipel in je dim ven šu. I je delal, evo, kaj bo? Ja, no. Ponavadi je luč rdeča, ker to je kako glasni smo. In če smo zelo glasni, je rdeča. In če smo še bolj glasni, zraven še prav nadležno piska. Nikoli ni zelene, pojdo meni še manj. Pojdo meni še kvaral enkrat, če. Ja. Rekrat v bistvu, ne? Ja, super. Ok. Imate še neke, poleg tega, poleg te šole imate še neke delavnice za nadarjene. Kako ste pa prišli do tega, da ste nadarjeni in kakšno se vam zdijo delavnice? Ja, jaz pa to, da sem nadarjen, to imam jaz po genih. V bistvu sploh ne gre za ocene, ker jaz sem zelo tak, v bistvu jaz sem nadnaraven geni. In ker sem toliko nadnaraven, vsi drugi mislijo, sem jaz butala, ne. In to pač žal, ne. In jaz sem pač tukaj nadarjen in sem najbolj nadarjen, tako da res... Ja, to je res neverjetno, da... Super. Jaz sem nadnadarjen. Po kom pa imate to? Ja, po kom, po stricu. Dobar. In vi? Ja, ne vem, zakaj se
sem nadarjena, zato morate gospoda psihologa vprašati, ker me je dal med nadarjene učence. Ampak delavnice so večinoma zabavne, kakšne so pa tako, da lahko zraven zaspiš. Super. Kaj je, kaj, imate kaj dobrega na šoli? Zakaj? Kaj je dobrega na šoli? V bistvu zdaj pa, če se zdaj res izrazim, roko na srce. A ja, dobro, se ne smem dobiti. Skratka, drugače dost dobro, no. Glede na to, da v bistvu se veliko naučimo, čeprav so kdaj kakšni trenutki bedni, pol nekak učitelji kaj zabaven naredijo, a ne. Kdaj so kakšne zabavne igrice. Ja, tako da je kar dober. Jaz bi mogel kar pohvaliti našo šolo. Ja bi mogel pohvaliti našo šolo. Koliko ste gofla, no. Ja, lahko ne pustite dami. So pa tudi seveda slabosti, ampak jih ima. In vi? Zdaj bo že težko kaj dobrega najdeti, ki je že on že vse povedal. Jaz se lahko ponavljam, ker sem ne preveč poflekton. Jaz sem, imamo dober na šol, pa imamo še dober na šol, pa imamo še dober na šol. No, kaj drugega ne, on sam ponavlja. Vi ste voditelj, ona mora odgovarjati, tako da. No, dajte. Ja, no, to je pa težko. Isto kot on? Ja. Pusti pa to lahko. Ja. Dobro. Dobar, smo končali. Kakšen se vam je zdel intervju? Drugač, zelo v bistvu res neverjetno, da smo se spovali tukaj neki... Tirere. No? Ja, no, po mojem mnenju bi bilo boljš, da ga ne bi bilo, ampak... Ja, voditelj je zelo res, kot da bi bil tako malo. Ne, ja. Ok. Dobar. Hvala. Nasvidanje. A nismo mogli na vami stoli.